Hvala za aplauz. Iz moje desne bom kar po vrsti predstavil Miroslav Bandić, režiser. Sandi Pavlin. In pa Andrej Nagode, montažer. Mikrofon si podajate, kot da ne bi imel za Miroslava pripravljenega prvega vprašanja, ampak vseeno tudi publika, vabljeni ste, da naše goste, ki vprašate, naš Lenart je tamle z mikrofonom, mi imamo maske dol, se nas malce lepše sliši, z maskami pa bolj fino, če boste z mikrofonom rekli. Tako da kar z roko upozorite, pa vam bo Lenart dal mikrofon in vam bomo dali vprašanje, tako da kar pogumno. Ampak prvo je pa moje. Miroslav, kot dolgoletni oboževalec festivala Sanremo in pa tak zvezd gledalec, me zanima, odkje tebi festival Sanremo. Ime je zelo zgovorno, tudi sama pesem Nono leta, jo seveda vsi zelo dobro poznamo. Zelo pomenljiva je, če jo prevedemo, ker se prevede z italijanščine Nimam dovolj let, da se mi zdi, da je to ravno tak kontrapunkt temu, o čemer ti govoriš v filmu. Ampak dajmo najprej o Sanremu. Pa jaz sem komaj kasneje izvedel, kaj ona dejansko poje. Pa najprej sem nekako sunul iz sebe neko prvo verzijo, katera je bila dosta intuitivna in večinoma tako delam te scenarije, da onda malo potem se pozanimam, dam komu za brat ali raziskujem i komaj par mesecev po ti prvi verziji malo neki racionaliziram in preveriram in sam med tim časom izvedel, da recimo u ZDA su terapije sa ljudmi za Alzheimerom i s demencom zadnja leta dost nekako povezane s glazbom. Prebio im spomin, ali glazbo katero bi se mogli spomenuti iz mladosti, ali im roluje isti komad te dni, pa 8. dan preverio če ga prepoznavaju, ne vem točno kako to gre. Onda sam čuto nuju da tam mora biti nekaj malo glazbe i kar mi je bilo všeć. I poteko sam, i onda sam dojio da u stvari u ti prvoj verziji te dve osobi, ta Bruno i ta duša, sam se spraševao, ja sam hodila da ste različna, če možda ste malo začutili, ona prihaja bolj iz nekega meščanskega okolja, tam su knjige, plošće, tako nekako deluje, tako malo rahlo, kako bi se reklo. On je bolj čovjek iz podeželja, mogoče je bio učitelj u osnovnoj školi, mogoče je bio železničar, to smo se malo menili s Sandijem ovo, ali ono, neće se on kaj bolj spomni od mene, ampak je bolj iz nekega prostejšega ozadja in sam se prespravil, a sploh ta dva človeka mogoče nastane neki skupni spomin, prav na kljub drugačnem ozadju. Pa je tam ta neka glazba, kao se začela rolat kot neka možnost i ko sam začeo izbirat glazbu, pa sam odšteo koliko let nazaj sta bila oba mlada, sam se spomnio, 5 let sam imao, moji starši su u Soseski ti, pa u Sarajevu cenem, odkod dejansko prihajam, ljudi su se par tedno pripravili na Sanremo i reševali kje se Bog gledao množično u smislu, recimo, krati smo šli k enimi susedi, krati pri neki teti, stricu. Kdo je imeo najnovejši črno-beli i malo veći televizor, tam se je gledao Sanremo. I verjetno tega leta su moji starši imeli nekako malo novejšega, izbrali su ljudje tam i poje neka ženska ako otrok nisam veo. To je za me bilo tako neko družbeno dogajanje, kjer otrok, ne vem, neki tete, strici. Sedim pod mizo, malo se dok časim, vidim moj oče ustao, gleda neko pevko in govori, zdaj me na roke tle, zdaj tem, kdaj ih je premaknula, pa še vedno poje non stop med tem i ovako ostani gonju i ja rekao, gotovo, ode oče. Ode oče Stanijanko, gledam u mamo, ja sam takrat mamu dojevao da je ljubosumna, da je užaljena, kako je rekao, pojma ni imela kaj meni bega po glavi. I ne vem,
nekako možda je ta izbira tega komada i tega Sanremuta na nek način poklon mojim staršem. No, gled, Gigliola Cinquetti, ki je zapela ta Nono leta takrat, leta 64, če se ne motim, je bila zelo atraktivna tiste čase. Še zdaj je. Mislim, da je moj oče imel dober kus. Če ima publika, če imate kakšno vprašanje, kar pogumno, kar roko gor, Lenart ima mikrofon. A se jaz prav spomnim, da si film snoval v začetku brez glasbe? A misliš, da bi funkcioniral brez glasbe? Ja, mislim, da ne. Mogoče misliš na onaj par let nazaj Igram sem. Ker ta je bio totalno brez glasbe, ali ne, tle nekako, mogoče prva verzija, ali tu prvu verziju nekako piše tako malo pogojno. Čisto da ono postlaš, da malo zavohaš kakšen je začetek, kakšen je konci, pol bože nekako filao, ali daje oven po to, ampak v tem nekom medprostoru je glasba že bila aktualna. Ne zdaj glasba, pa evo recimo, če že smo pri glasbi, zelo je tako nekako melodično to i to, kar ta Talijanka poje, pa za njo seveda duša oziroma Silva Šušin, pa kasnije na kratko to plošu slišimo, pa vmes gospod Bruno citira mojega očeta v tem pogovoru tam je trgatio. Pa ja sam, ko sam premišljavao, če bi bila neka glazba ta, kao će mu se reći score, kao komponirana za film, sam je prav kod neko nasprotje ti melodičnosti, tih nekih kancona, pa tu tega enega komada Elde Willer i Mojmira Sepeta, kada poje duša tam na tem to, sam hoto da je filmska glazba atonalna, da ne potpira tu melodičnost, ampak da joj se upira i da nekako je, da u stvari to kad smo izbrali ti par komadov, da se pojeju, da su tako, kako bi rekao, incidentalno, da se dogajaju kod deo prizora, kad bi zdaj nekdo od vas zapeo, pa kaj ćemo zdaj, to je mogoče tudi filmski prizor. Ampak, ko izbiraš kako narediti filmsku glazbu, man moraš paziti. Ja bi se bao, recimo zdaj, ko gledam za nazaj, če bi ta glazba tudi bila premelodična, pa ne vem kakšna, da bi sve skupi malo bilo podcukrano. I drugo sam evo hoto enkrat malo eksperimentirati, da u stvari malo bolj iz šumov izhaja i da u stvari ta njena tonalnost, da je na nek način kao da se s nekom noto podaljša šum. I u stvari Andrej lahko prispeva temu. Darko Rundek, za katera verjetno eni dost veste, je imel različne faze i nekako mi je pri njemu vedno bilo všeč da razliku od vsih tih novovalnih bendov, glazbenikov iz tam neki 80. letih, oni vsi nekako i danas koji igraju koncerte, vsa publika čaka ti njihovi par hitov i zaradi tega su prišli. Ampak Darko ima vsaj 3-4 faze, od Haustorja preko onoga nekog Cargo trija, preko one faze, ne vem, 2000, 3, 4, 5, Šalo cvile, pa take neke zadeve, zdaj je totalno neke drugije. Pa sam neke, prije sam ga spod poklicao, sam izbrskao, to je neko totalni eksperiment, neko atonalnost, i sam ga poklicao, rekao bi ti neki tazga. Pa daj da pogledam film, pa bomo vidjeli, pa tam sam se menili, mislim da je lepo naredo i posmo ga nekako mi njegovem bendu, skupi z Andrejem, dodali, če slučajno poznate zadarske morske orgle. U Zadru imaju tam na obali orgle, u narekovajih orgle, ker to u stvari valove povzročaju te tone, ampak je tako nekako narejeno da u stvari svaki ta val kod pride rezonira skozi to neko orglaste, te neke špranje pa to, pa smo nekako se menili kar neki časa, ker to je prišlo od mene i Andreja, pa smo nekako dodali te orgle u Darkotov band. Tako da, ne vem, a sam odgovoril na vprašanje. Ja, jaz mislim, da si, ker se to vprašanje malo navezuje, ko smo tam imeli tukaj s filmom Igram sem, si nam povedal, kaj snuješ in si rekel, da snimaš zgodbo ene paru v domu za ostarele, ki vsak dan pozabi, da sta zaljubljeni. In se morata na novo zaljubiti. Povedal to? Ja, seveda, vse si to. Ne, tako še snema. Ne, ampak si pa pripravil scenarij. Me je zelo zintrigirano, ker filmov o demenci, pozabi,
jeseni življenja, če smemo tako reči, velik. A si se sam začel malo bati glede starosti mogoče? Mislim, to je preskok, ne? A veš, imel si stare rockerje, take že malo zabluzene, pol si imel, veš, igralce, ki se iščejo, ne? Zdaj pa starost, to je v bistvu, me zanima, kaj se ti dogaja. Pa to se dogaja. Strah me je bilo delati film, kad sem si rekel, kam ja sam sebe porimam. Evo, zdaj sem malo to delo, pa možda se malo zdaj pomladim kmalu, upam, ne vem. A boš mladinski film posnel? Pa tudi je to malo tam nekje v misli. Damo še gospodu Sandiju mikrofon, glavni protagonist filma. Sandi, menda je Miroslav za ta film imel castinge za vse igralce, oziroma audicije. Zdaj pa za igralca vašega renomeja, ki ste že pravzaprav slovenska legenda, a ste bili kaj užaljeni, kaj od vas zahteval kaj tacka? Ne, zakaj? Jaz sem prišel na casting, sem se naučil dva prizora in sem to razmišljal doma, kako bom to povedal, da bolj počas, da bolj razmišljakom in da bom skušal dojeti tega možakarja. In pridem tja, povem, je rekel, Rič, hvala lepa. In čez nekaj časa me spet pokliče prav, da bi, če bi še prišel, sem bom za eno drugo kolegico to delal. In to je bila pa Silva Češin, ki pa z njo nisem igral. Jo pa poznam, je bila pa res fajn ženska in sva lepo odigrala. Vi ste dolgoletni igralec slovenskega mladinskega gledališča. Kako ste se lotili, tam so seveda priprave na predstave vedno dolgotrajne, zelo globoke, zelo se dela že pri sami pripravi na predstavo. Kako ste za Miroslava delali, kako ste se lotili teme demence, pozabljanja, tega ponovnega iskanja in pa v končni fazi iskanja ljubezni? Ja, iskanje ljubezni in to nekako šlo. Jaz ne vem, tudi z njim sva imela malo debate, v začetku. Smo pol delali razne scene, smo vse probavali, ampak nekako sem začutil več tega človeka. Začutil to mirnost, to toplost, to brezigranje. Srcem. In to je bilo to. To je bilo to. Odlično. Miroslav, kako film narediš tak, teme demence in tega so se ljudje lotevali na različne načine? A si načrtno razmišljal o tem, kako boš film tudi vizualno, tudi čisto v smislu poetike naredil tak, da bi se približal temu notranjemu stanju, recimo lika, ki ga igrata Sandi in pa potem Silva Češin, posebej Sandi, ker pozablja, išče družino, išče ženo, išče psa, pravzaprav izgubljen, na nek način. Kako si se tega lotil filmu? Ma ne vem, meni vsaki film v mislih, preden ga sploh začnem pisati, ta scenarij, pa to začne od nekih par slik. One me ustvari na nek način neko nujo naredijo napeto napisati, da bi eventualno tih par slik posnel. Pol se seveda rojejo neke druge slike, 3., 5., 10. Tako da, ne vem, malo vsi neki sprašujete to nešto, da li se odločitev, pa želja, da ovako, da onako. Ne vem, koliko sem zdaj recimo sem v fazi racionalizacije tega, kar smo naredili. Bolj kot sem kadarkoli med procesom bil. Nekako sledim neki impuls, seveda, kot sem rekel, sprot malo preverjam, malo se pozanimam, malo raziskujem, da če sem naredil neko materialno napako ali da me nekdo ne zasmešuje. Ena recimo je zdravnica, super gospa, noč se izpostavljati imenom, ne vem kaj, ampak sem jo hvaležen, danes smo se slišali, da malo slišim bila na primeri v Ljubljani predvčeraj,
Brala je scenarij po neki drugi, recimo, verziji i delala u domu za ostarele u Ljubljani i smo sedeli par ur mi je rekla, tih par stvari su ti totalno za dete, ti par su mi malo sumnjivi, tako da seveda da se pozanimam i da poskusim tu premišljavati med tim pisanjem in delom na filmu, ampak ja recimo komaj zdaj otkrivam neke značaje tega filma, ne vem. Malo mi je to vse čudno. No? Ko govoriš o sumljivih stvarih v scenariju, meni je malo sumljiv tudi ta izredno lep in topel dom za ostarele. Je lep, ne? Bolje lep ta dom za ostarele. Pa tle sem razčaril, evo. Ma ne, prvih par pripomb, pa evo zdaj še ena, sam na ta film dobil kao to ti je pravnica, takih domov ni, da bi tako osebi je bilo ljubeznivo do teh klijentov doma, preveč su oni, ne vem, zasedeni svojimi stvarmi i drugimi stvarmi pridejo delati to plaćo, takjene stvari. Pa nisam toliko prepričan, veliko smo mi domov obiskovali, ja sam ih ene opazovao tudi med Pisavo, pa ko smo iskali lokaciju, bi smo tle oko Ljubljane pa po Sloveniji vsaj u nekih 20 domov. So ene malo tam semiralnice, so tudi par domovih skoraj tako pravilno su mi delovali kot je ta u filmu. Ja vam povem, kao zamerali su mi kje ti je socijalna kritika, zakaj ti ta negovalka med tem ko čaka da ovi kolaže naredijo malo ne brska po telefonu kod bi, zakaj si ne reže nohte kod bi. Ma veste kaj vam povem, ni film o tem. Ja sam naredil socijalno kritičnih filmov kar nekaj. Tako da, meni je taj film bio da probamo nekako dojeti kaj se to dogaja u glavi človeka, kateri mu neki nalaufaju ni spomini, ni neko racionalna plat. In sam iskal način kako da predremo do njega, pa zaradi tega vse te megle, katere mogoče su dejansko megle, mogoče su znak nešto malo megla u njegovi glavi, megla oko njega, kaj vem jaz, tudi su, ne vem, to njegova obsesija z vodom, z naravo, ne vem, iskal sam kako da vam sporočim sebi tudi kako se, kaj dogaja u srcu i glavi človeka kateri ima ta problem. I pol sam mislio, če bi to bilo tudi hkrati družbeno kritično, da bismo šli strano od tega, kaj je meni bilo primarna tema, ideja tega filma. Ideja za me tega filma, če lahko zdaj malo posledično racionaliziram, to sam u nekom intervju izgovoril teden nazaj, pa upam, da se bom zdaj spomnil. Mislim, da vem, kaj si hotel povedati, ne? Ker če bi bil dom tak, kot jih poznamo, ne? Kot recimo v 70-ih malo slabo vzdržan. Ne bi se ukvarjali njegovo dušo, ampak bi se ukvarjali nekom tom socijalnom kritikom. Ne, si rekel, da v tistem primeru bi bežal ven. Bežal bi stran iz doma, ker mu kao tam ni všeč, ali ni res. On ne beži iz doma, on beži ka ženi in psu in ka svojim domovanju, ker tam ide ono sliko pa se rozjoči in tako naprej. Potem neki je proti polovici filma neha bežat, ker mu neki dogaja v sedanjosti. On se tam sem mal zaveda tega, kadar je pozabal, kad ne ve kaj sem, nema več to nujo za zbežat, ker tudi podzavesno se čuti da mu neki v sedanjosti dogaja. I pol na koncu, ko zbeži, niti ne beži od doma, kar bi pri socijalno kritičnem domu tudi to prišlo v poštev, niti ne beži doma. Seveda mi kot gledalci vemo, da je tih par obiskov hčerke skenslalo i dom, i ženu, i psa, ampak on tega se ne mora zavedati, ampak on gre. I on gre. On je par mesecev, brada mu je rasla, če ste opazili, sedeo tam, hoće jesti taj zartnič i niti jedo ni po mojem. Ker če ni te partnerice s katerom bi, ker taj njun ritual je bilo neki, kaj je bilo samoumevno, če se kdo kod drug pojavi. Pa je dosti krat bilo da ona sedi sama, on ne pride, on sedi sama, on ne prijaja, ampak on tudi potem, ko nje ni, upa da mogoče bo prišla. I on ko na koncu zbeži, on beži proti njej popolnoma nezavedno. On nekaj nekoga pogreša, ne može se to
artikulirati ali to. In nekako mu proti koncu narava povrne to spoštovanje in ne vem, božanje, kako je on božal naravo, tako zdaj njega narava poboža in mu pokaže pot do nje. Upam, da ste dojeli, da v stvari on ne bi iz tega temačnega gozda sploh videl pot proti jezeru, če ne bi narava za njega podrla ta drevesa. Najprej ga prevodi, ker on, ko tam se vleže, on lahko zmrzne pa čao. Prevodi ga, napoti ga proti jezeru zaledenelemu i on tam najde znak duše. Tako da nekako mi je taj zadnjih, ne vem, 10 minut neko finale sodelovanja med njim i naravom, kad on se ponovio naravio za samega začetka. Prvičko, on išće Štefanio i Neksija i ko vidi onu reku, gre u reku. Gre se, ne vem kaj, mislim, ne vem. Tukaj si že bil malo na robu magičnega realizma in jaz mislim, da si tudi samo demenco tudi najbolj ponazoril na ta način. Vsaj tak občutek manj bolj, kar jaz poznam, recimo, to stanje. Ok, zdaj pa dajmo še tretjemu članu besedo. Andrej, montažer, delala sta v precej zanimivih okoliščinah, jaz mislim, da so bile za vse zanimive okoliščine v zadnjem letu in pol. Film se je snemal pred koncu leta 2019, posnel in februarja. Filma se je posnela drugi teden februara 2020, kar dejansko pomeni 3 tedna pred zapiranjem vsega življenja. Pa jo, to nam zdaj bo Andrej razložil. In prvo ta situacija, druga pa situacija, da si delal za svojim profesorjem iz akademije. Bivši. No pa bivši. On bivši študent, ja njegov bivši profesor. Glej, očitno si dober naredil, ker ješ naredil, ne? Je šel naprej, ne? Miroslav je imel vedno profesor, no, tako da nikoli ni bivši profesor. Seveda, ker tudi Miroslava se vedno veliko lahko naučiš. Jadan, ja. Pa te tudi. Ja, mislim, bilo je kar specifično to, ja, ker pač mi da smo bila, on je bil pri sebi doma, jaz sem bil pri sebi doma in potem smo pač delala, tako da sva se klicala prek Skypa, jaz sem mu pošiljal recimo nekaj, kar sem naredil, pa mu poslal in pa je bila to 1-urna debata o tem koščku in pa spet nova verzija. Je to proces, ki je bil zelo daljši kot običajno, montaže znajo biti precej dolge stvari, ne? Ker ti sediš z režiserjem in mogoče kakšen članom ekipe zelo dolgo časa v enem majhnem prostoru za ekranom. Pa ja, mislim, po moje je bilo malo daljše vse skupaj, ja, sigurno, ker je pač bila ta komunikacija malo bolj otežena, ampak načeloma pa pač nisva zdaj res zelo dolgo se mi zdi montirala ta film, ne vem, tako nekako bilo je nekih 2 meseca pred korono, pa pol... Kaj s tabo? Če smo 15. končali snemanje, mi smo vse, kar smo pred to pandemijo utegnili 2 tedna pregledati materijal i izbrati duble. No, to. I 10.12. ko je to začelo, mi smo u stvari drugi prizor montirali, ker je prvi u enem kadru scenu. A mi smo res montirali neku grubo verziju filma, 2 meseca se nismo videla sploh. Mi smo montirali, znači, od negdje sredi marca do sredi maja in smo se prvič uživo videli sredi maja, ob nedeljah, če mogoče veste, ta tržnica Ljubljanska, tam Plečnikova, zaprta, bolj parkirišće rata i te stolnice su prazne i od jedne do druge stolnice je 35 metrov. Mi smo se tog bali drugega. Da je on bio na jedni stolnici, ja na drugi. To ti je, če je on tam daj, moram še malo gde. To je neka ta. 3 metre, ne? Mi sve montiramo na tržnici, od jedne do druge stolnice se malo tako dovikujemo ovo ono, ampak to je koristilo. Ker veš kaj, tega šoka gledam 2 mjeseca na Skype, mislim, i to je neko tujenje, ne vem kaj. Mi smo komaj sredi, začetek sredi junija se usedli i rekli napemo ga zmontirat ono kako treba. Pa je to trajalo. Dej povej, Andrej, kako je bil občutek? Vidno se to zmenite pol, bomo imeli tam vzarček vinčka, pa se boste zmenili glede časovnice, brez zamere, prosim. Andrej, kako je bilo, ko si prvi zadevo videl na velikem platnu? Vsi vemo, da ko vidiš stvar na velikem platnu, je seveda čisto drugačna. A je bilo še veliko dela potrebnega potem?
Mislim, da ko smo to prvič videli tako res na velikem platnu, je bilo to tako tik pred koncem, se mi zdi. Ne vem, če smo pol nekaj malega smo mogoče še spremenili, ampak vem, da precej se je spremenil zvok, ker vem, da smo mi enkrat gledali tudi z miksom že nekim, pač ki mogoče smo ga mogli pol, da je bilo treba še malo popraviti, pa tako, ampak mislim, ja, bilo je pa čisto drugačko, da gledaš doma na nekem monitorju, pa to pač je različno. Zdaj res mora biti profesor, mislim. Andrej, dragi moj, mi smo imeli začetek septembra testno projekcijo na Vibi, kao mogoče je to ta film. Ja ga gledam, ni to ta film. Jaz nisem da čudim. Takrat sem čist pav. Jaz nisem videl, šele zdaj, drugič, sem gledal zares film tako, kot treba. Ne, mi smo par rošad naredili potem, pol smo skrajšali par prizorov, enkrat smo vrgli ven, tako da, sorry. Miroslav je vedno profesor ostane. Pa ne, nisem zdaj profesor, enostavno se izgleda malo bolj spomnim od tebi, pa zdaj ne vem. Uglavnom, i pol smo, ne vem, premiksavali, mi smo ga neke končevali 15. oktobra. To je bio remix, kad razbiralo Trstu, ker smo neki denar dobili iz Italije, tako da ne bova se zdaj pred ljudmi kregala, ampak upam da razumete, prašanje je odlično u stvari. Ti ko da si vse vedlo kaj je dogajalo i točno za danes prašanje, mislim, svaka čast. Nama je ta prva projekcija na nekom toliko velikom platnu, Viba nema, tizga platna, ampak je spet 16krat veći, ali 8krat veći od računalnika. Mislim, pa mi smo potem Zorana Kresali da mora dati ven ono stopnišće tamo u onom zledenom slavu. Po mojem je ono tamo gore na projekciji. Bolj se spomniš Miroslav. No, mene kljub vsemu veseli, da smo prišli do zadnje verzije filma. In s tem bi počas zaključili. In še imate priložnost kakšno vprašanje. Kar pogumno. Pa veste kaj, vi imate taj poklic na filmu Trener živali, pa to kar stane denarja, par sto zadnjega, par sto za vevercu, ne vem kaj, i mi smo, ko pride veverca, on je trener te živali, ta živali je torej strenirana, ma ona ne obada, mislim, ona po svoje ne obada nas, ne obada njega. Tako da to vse malo deluje, mogoče malo boljš, kot je nama Blomec Nemanjem, radi smo imeli, ona je ugrizla Sandija. A veste, jaz sem mislil dejansko, da je to digitalna veverca, da ste jo narisali. Pa veste, kaj je digitalno? Ona je totalno ta, katera je, ampak po nekih par ur smo mi dojeli, da ne bo ona igrala tle za nas. I pol je taj trener te svoje živaliji nataknuo njoj neke ove silke, kako se reče, oni velkasti silk, onaj ko vržeš za udica, za ribu loviti, kako se reče tem? Laks. On je do laks na jednu nogu, oko glave, oko repune. Veš, ne več, ker Bog je za mučenje živali probleme, veš? Pa malo je tam bilo mučenje živali, ali ne. Bila je pridna i objemali smo je, Sandija se igrao s njom i mislim, taj trener živali je bio malo tako trči na nje, ker je gotovo upraviti to svoje delo. Tako da on je nju vlačio mal, pa ne mora nju vleći kozi kadar. Recimo, tam ko ona beži proti onom busu, onom je tam nekom zanemarinim starom, ona je po svoje tekla, tako da ona vleče, u tem primjeru vleče za sabo ta laks. Tam ko je skakala gor za onoga na ono, če se spomnite malo pred tem, je laks bio pred njog, jer on je njog vlekao s laksom da skoči. Tako da, to je bila obdelava, trebalo je te lakse umaknuti stran. To vam je posto rusijsko delo, traja, pa dragoje, pa ne vem kaj. Ampak ona je ta katera je. Svakim svojim igom. Wow. Še kar povede.
Mene pa zanima, kako je s financiranjem tega filma, zaradi tega, ker je znano, da je bolj malo denarja kultura daje za slovenski film in tole je slovensko-italijanski film, ali so Italijani finančno prispevali ali kako drugačno? Pa vse ste povedala prav, ampak tle je bilo malo sreče. Mi smo v stvari prvi denar dobili od RTV Slovenija. In to je eno od večjih, če ne največjih vložek v ta film. Mi smo potem leto dni preganjali pol leta hrvaško koprodukcijo. Ne vem, kje še so razlogi, mislim, da smo imeli tudi par nekih igralcev, načrtovanje od tam, pa različne stvari. Ni to se posrečilo, onda smo nekaj vse Italijo povezali, pa smo tam neki zelo malo dobili. Pol se je to zgodilo leto po tem televizijskom denarju, da smo nekaj dobili tudi od Slovenskega filmskega centra. Manje televizije, ampak smo hkrati dobili Viba film, kateri su usluge, kateri tudi bi normalno stali neki denar. I onda su Italijanke začeli dobivati eno za drugim 3-4 neka fonda svoja. Vem da su me svaki par tedno pricali, imamo novo vlogo, pripravimo, čim neki režijski izjave spreminjam, nemam pojma kada se počele. Tako da u stvari je ovo deleži trenutno najveći. Mi smo iz tega naslova, mislim, te koprodukcije podražuju film. One po mojem ispao draži koji bi morao biti, ampak po drugi strani su nas razbremenile, recimo, mi smo mogli snimati neki u Sloveniji, pa bi plaćali hotel, ker to vjerojatno ne bilo u Ljubljani, ker ja sam gotov da je okol resna neka narava, pa to. One su nam plaćale tam bivanje, lokaciju, hrano, pa te razbremenio tek troškov. Tako da zapravio možda dvakrat već kod bi mi tle, ampak po drugi strani ta polovica kad nam daju, bi pri nas bila vsaj toliko draga, pa razbremeni nas budžet, tako da na koncu te koprodukcije pomagaju. Ampak imate prav, vse je to malo tako za las, za komad, da ga narediš, samo ovo je, ne vem kako vama deluje, mislim, ja zdaj malo gledam, na vsega u tem filmu, mislim. Ono, ne deluje tako pocen, ne vem, vsaj meni. Izvolite. Povejte nam prosim, kateri slap je tako čudovit, ko je zaledenel? Kje je pravo, tako prihaja? Ste vi prošli? Ne, ste me, gospod na sredini. Aha. Joj, to je zdaj malo kratki roman, ampak evo povem, čim bi treba mogu. Mi smo posneli oktobra 2019, većinu tega, kak ste videli, malo prej Trgatev, ker je Trgatev začetak septembra, pa nek je to, ampak to, kaj je v domu i to okolje, cel oktober se snemalo i imamo posneto vse razen te zime i to je nekih 4-5 snemalnih dni i to smo isto pomoć decembra, zdaj se malo se počinjemo, splaniramo, našli smo takoj novembra lokacije i čakamo da padne sneg. Decembru ni snega, parkrat smo obiskali, to je tudi delno, ali većinom moralo biti u Italiji da bi oni napunili te neke svoje kvote do tih svojih fondacije, nemam pojma. Ampak je bilo malo bolj južneje, kot bi človek pričakovao, i ni bilo snega i ni bilo ni vode. Taj zbogi slap, kad je bio impozantan, ko smo ga našli, je vsaki par tednov, ko smo ga obiskovali, manj vode imeo. I sredi januarja curek od slapa. I konc januarja mi Italijanke povedo veš kaj. Napovedi je, da februara tudi ne bo sneževalo, torej, ali čakamo marec, ali čakamo drugo leto, ali, dragi Miroslav, če bi mogoče ti to zimsko sekvenco cel naredil ko Smoldansko. Ja, rekao, ne mi tega delati. I ne vem, onda to je neki 30. januar, ja sam se, googlao sam celu noć, našao sam neka sela Nevea smočišće i pol sam klicao neko operatorsko mi tam to, kaže, maš tam 2 jezera, lako su tu, da ste žena ovo ono, to vam je, ko greste Jesenice, Nova Gorica, Rateče i gor malo to zahod i to vam je Lago Inferiore. Ja gledam sneg, zaledenelo jezero. I veste še kaj? Drvoseki, ali se tako reče, sekao drvesa. Ojoj, rekao, prosim vas, ne ustavite se, ker mi radimo za film
ta drevesa oko jezera, a Matek je drugo zasekat na sljednji teden dni. Ništa ne razumiju. I sekaju naprej. I posle klico izudin to neko produkcijsko asistent koji su resi čez jednu uro prišla i mi ona se vede u italijanštini razložila, pa ona morali su pisati na neko ministarstvo za, ne vem, Friuli, Veneto, Đulija, ovo ono, i su do drugega dne ustavili da bi mene za film to, kad bi drugačije morali sami iskat dovoljenje, pa tu noćem seka drvesa kad tera nisi dosekat. Ta drvesa su bili, imela neku kužbu i morali su jer pa bilo nekako sve skupi u redu. I res su oni šli nekam drugavke, mi radimo internet dni da se sastavimo, termini, igravci, igravke, ekipa i to. Tako da, kaj je bilo pražanje? Ja, nisam še tam. Dobro, nekako smo to, ali nemaju oko jezera slapa. Nikjer okolo ni slapa i po sebi će zasteženta gost, ko se vidi da neka je, će zaledenilo jezero kot je, nobena postprodukcija, ti neki nešto brisanje, dodajanje, sve je tako kot je, ali ni slapa. I znam mi pripravljamo, mi politične gremo snemati. Sve malo nemamo slapa. U moj strani, en človek, niste ga bilo tamo okolo na Gorenskem, ampak on ima neke cevi na vrhu tega hribčka in on použije tih nočni neki okoliničle, ker med dnevom je tako da bilo 15 stopinj, on zaliva, oni stotine tisoče litre vode zlije čez noć, da bi to do jutra obdržalo tu neku svoju zaledenelost i po njemu zjutri pridejo ovi ribolesci, kateri hočejo po redu, njima ne zadoščuje en tako po hribu ali prizam, pa mora biti po redu. I on služi denar od njih i oni su ga veseli da imajo kje plezati. I mi smo to izvedli 2 dni presnemanja. I zdaj vam ja povem, Sandi gre mimo jezera, ustavi se da gleda neki rez iz Lago Inferiore na moj stranu. I to ker on vidio u moj strani, ampak ker sam ja malo tako zvit, sam ga pustao da ne bude samo njegov pogled, ampak mi gledamo u to kar on vidi i po vam Sandi pride u prvi plan i on vam nekako dve lokacije se stavi. I pol spet režemo na njega, iza njega je jezero, režemo na njega i na taj moj stranu, on stoji ispod moje strane, mislim, haos, to je što. Ampak evo, se zanimljivo prašni, ko nisam u menu to razlagao, pa evo, hvala za to prašanje, da sam malo, se i sam spomnim kako je to sve šlo, mislim, veste kaj, filmarija vam je hoja po vrbi, mislim, to je, kdo bi vedel, da najboljši možni slab za nas bomo našli v stiski, kadar ga sploh ni. Slab, ki ga ni. 2 dni pred snemanjem. Wow. Imamo še kakšno vprašanje? Ja, jaz bi vprašal. Zanima me, koliko je tu naravne megle, koliko je pa umetne megle. Dragi gospod, naravne ni sploh. Če bi nama prišla naravna, mi bi šparali par tisoč evrov po meglenem dnevu, ampak hajde ne bomo zdaj o tem, ampak problem je s filmom, da težko vam dogaja to, kar bi vi hoteli. Drugo, ne vem, snemal sam tam sve neke dokumentarce, kjer neka se megla dogajala, recimo dež na kameru, ta naravni dež ne deluje dobro, ne deluje prepričljivo. Većina dežjev se na kameru ti ne vidi. Ti ga moraš narediti da bi se vidio. Moraš mu dati zadnju luč da bi ga ispostavio. To su razna tehnična prašanja, ampak evo, delali smo te megle, pa je to bilo zahtevno i naporno i ne vem, svaki smo govorili, ajde zmanjšaj eno meglo, daj eno, pa sam je ni par dao ven u produkcijske organijske snemali, ker je res bilo komplicirano, drago, ampak mislim da je kar dovolj. I zdaj mi oni kritiki govorio kako sam to lepo se isplanirao, da je zamegljeno kod njega neki bega u misli, da je sončno i odmegljeno kada njemu laufa, pa hajde, dobro, hvala. Mislim, neki mal sakrevišteva.
Enih par su zelo morajo na začetku je morala biti megla. To sam rekao, to mora biti. Mora biti megla ko on iz onoga petja njenega gre ven, ker mu pride neka stiska, vse lepo. Duša poje, sedijo vsi okoli, neka tako skoraj družinska situacija u tom domu, ampak njega še vedno, to je zadnjičko ga preganja preteklost. I to je njegov zadnji konflikt sedanjosti, o katerem ona ponuja, jer on potem bežal ne bo do tega konca. Ko ona takrat poje, on ustane, ker je vse dobro, ampak ni Štefanije in ni Reksija. I ni njegovega tamo toga. I on gre ven i bluzi, ispred ga onaj paznik ustavi i to je neki klima, kulminacija bitke u njegovi neki, ne vem, podzavesti med preteklosti i sedanjosti. Ker on je do tega momenta vedno živio v preteklosti. I od tega momenta naprej se on nekako, sicer zaradi stanja i dijagnoze kakšni je, nekako bolj podzavestno preda to sedanjosti, tega spi, tudi če tam se ne prepozna spet ona njega, ali ni već begao preteklost. Tako da te enih par megli su bila zelo konkretno določene, to je moralo biti, mogoče ta kritika me upravo. Da sam ja to neki kao sve, par momentov, ostalo je bilo kada ne moglo biti, ne vem. Pa sam nekako ujemao. Moje zadnje vprašanje, Miroslav, ker jaz mislim, da bomo imeli priložnost v filmu klepetati še zunaj, ker nas čaka malo kakšen kozarček česa, je pa za gospoda Sandija. In ni povezano s filmom, Miroslav, tebi želimo prijetno pisanje mladinskega filma, kot obljubljeno. Gospod Sandi pa bo v novembru znova gost na našem odru, ampak sem prav zanalaš rekel na odru, ne na platnu. Namreč spomladi ste v produkciji našega bivšega direktorja Milana Mriniča naredili predstavo, ki pa je na nek način zelo sorodna filmu. Mogoče par besed samo še o tej predstavi. To je predstava o dveh ljudeh, o dveh možu in ženi, ki gresta v dom, ampak to je njena fantazija, ali pa zares, ne vemo, kako je. In ona dva gresta v dom in med tem se dogajajo razne stvari med njima. In 3 predstave smo imeli v Sankaju domu, zdaj bomo imeli pa še tukaj, kako boste videli. Jaz pa predlagam, da našim gostom damo še en aplavz za nasvidenje. Vablim me v kozarček v predveli.